Ja, tudi z moje strani vsem lep pozdrav. Kot veste, smo imeli to noč kar precej dela in tudi precej skrbi. Včeraj, glede na naš čas, nekje v pol polnoči, je bil izveden raketni balistični napad na bazo, kjer imamo 6 pripadnikov slovenske vojske, ki so v misiji globalne koalicije proti Daješu. Moram reči, da takoj po polnoči sem bil seznanjen s tem napadom in da so bile tiste ure in minute kar zelo težke, ker kar nekaj časa nismo mogli izvedeti, kako je z našimi pripadniki, ki delujejo v tej misiji v bazi Erbil. Moram reči, da nekje v 2:30 ponoč je bila prva neformalna, nepotrjena informacija strani nemškega kontingenta, da ni nobene žrtve, da ni nihče ranjen in da tudi ni smrtnih žrtev. V tistem trenutku sem zadevo tudi prenesel vrhovnemu poveljniku, to se pravi predsedniku republike, gospodu Pahorju in tudi predsedniku vlade, gospodu Marjanu Šarcu. Kot rečeno, takoj, ko smo pač prejeli to obvestilo, da se je to zgodilo, smo tudi takoj vzpostavili kontakt z ustreznimi službami znotraj ministrstva za obrambo, tukaj bi zlasti poudaril generalštab in pa tudi obveščevalna varnostna služba. Kot rečeno, potem je po noči po 16:00 tudi padla odločitev strani nemškega kontingenta, pa nemškega ministrstva za obrambo, da bi se izvedel začasen umik. V zvezi s tem moram pohvaliti generalštab in tudi obveščevalno varnostno službo, da so hitro spostavili ustrezen stik, da smo se tudi hitro dogovorili, da v okviru tehničnega sporazuma, ki ga imamo z ministrstvom za obrambo Nemčije, da bomo pač uporabili to možnost začasnega umika in sicer s pomočjo logistike, ki jih nudi nemška vojska. Kot rečeno, ves čas sem sproti obveščal o dogajanju predsednika vlade in pa tudi vrhovnega poveljnika, predsednika republike, tudi minister za zunanje zadeve je bil seznanjen z dogajanji. S predsednikom republike sva se tudi dogovorila, da v jutranjih urah prideva na ministrstvo za obrambo in skupaj z generalštabom in pa z obveščevalno varnostno službo in tudi z nekaterimi drugimi skušamo čim prej vzpostaviti videokontakt z našimi pripadniki. To nam je tudi okoli 18:00 uspelo in je bil tudi upravljen pogovor s enim od pripadnikov slovenske vojske, ki deluje v tej misiji. Zame izrednega pomena, da so ukrepi, ki so bili že pred časom sprejeti, da so bili tudi strani naših pripadnikov spoštovani, kot veste, so veljali ukrepi, da morajo ves čas pač imeti zaščitne jopiče, čelade in tudi maske, če bi bil primer kemičnega napada in moram reči, da so se naši pripadniki pravočasno tudi umaknili v bunker in se tam so varno dočekali pač končanje teh raketnih izstrelkov. Bila sta pa dva in sicer en cilj je bila letališka steza oziroma letališka infrastruktura in še ena raketa, ki pa bila izstreljena oziroma je padla nekaj dalj od same baze v Erbilu. Kot rečeno, mi sedaj pripravljamo vse potrebno
za časa numike, smo reči, da naši pripadniki so pripravljeni, vendar morate vedeti, da gre to za neko širšo operacijo, da so omejitve, kar se tiče zračnega prostora, vendar vseeno računamo in nekako pričakujemo, da bi tokom današnjega dne v večernih urah tudi ta začasni umik v tretjo državo, za katero seveda vam imena ne bom povedal, bo tudi izveden. Pričakujemo pač, da ne bi smelo biti kakšnih zapletov, razen tehničnih. Treba pa vedeti tukaj na prvem mestu varnost in tudi, ko govorimo o začasnem umiku, tukaj ni bistvena hitrost, ampak bistveno je, da varno pridejo v tretjo državo in seveda tukaj gre tudi za ocene, kdaj bo tisti najbolj primeren trenutek, da se ta operacija začasnega umika tudi izvede. Kot rečeno, gre za operacijo začasnega umika, tukaj ne gre za to, da bi se umaknili iz te misije, treba je vedeti, da mi imamo 6 pripadnikov, ki pač so delovali v tej bazi v smislu usposabljanja iraških varnostnih sil, imamo pa tudi častnika v poveljstvu in to v Tampi, v Združenih državah Amerike, ta bo pa seveda še naprej deloval. Zdaj, kakšen je scenarij za naprej? Prvo, najpomembneje je, da pridejo naši pripadniki varno v tretjo državo in potem tudi je predvideno, da se jih pripelje v Nemčijo in potem bomo tudi mi poskrbeli za to, da čim prej pridejo v Slovenijo. Jaz mislim in upam, da bi se to lahko že zgodilo jutri, da bi bili tukaj že doma. Kot rečeno, tukaj ne gre za to, da bi se umaknili iz te misije, gre za začasen umik pripadnikov, razloga sta pa dva in to sta tudi razloga, zaradi katerega se je začel ta začasen umik. Prvi razlog so varnostne razmere. Jaz sem včeraj povedal, da sicer v tistem trenutku včeraj so bile te varnostne razmere stabilne, vendar ta grožnja teh izstrelkov, gre za balistične rakete, ki imajo dometov 300 do 500 kilometrov, so pač bile izstreljene iz iranske strani. Ta grožnja je ves čas obstajala, smo jo tudi prepoznavali. In glede na to, da se je pač to zgodilo, je tudi padla ta odločitev. Drugi razlog je pa tudi razlog, da že nekaj časa se ne izvajajo usposabljanja, to pomeni se ne izvajajo tiste naloge, za katere so naši pripadniki na tej misiji tudi napoteni. Gre za naloge, kot sem že povedal, usposabljanja iraških varnostnih sil. Jaz bi pohvalil ravnanje naših pripadnikov v tej kritični situaciji, pohvalil bi generalštab in slovensko vojsko, pohvalil bi tudi posebej obveščevalno varnostno službo, ki je v zelo kratkih terminih pridobivala vse potrebne podatke, da smo lahko bili seznanjeni z dejansko situacijo in da smo se lahko tudi sproti odločali, za katere ukrepe se bomo pač odločali. Moram pa tudi povedati, da to vrstni začasni umik ima tudi vse pravne podlage. Ministrstvo za obrambo ima to pristojnost in sicer v 72 urah lahko takšno odločitev sprejme. Glede na to, da misija s tem ni prekinjena ali pa zaključena, tudi zaenkrat ni nobene potrebe, da bi sprejeli kakšne ustrezne vladne sklepe. Treba vedeti, da ta misija bila vzpostavljena na podlagi vladnega sklepa iz leta 2016. Podlaga je sodelovanje v globalni koaliciji za boj proti Daješu in podlaga so tudi nekatere resolucije Združenih narodov.
Toliko z moje strani, z mano je tudi načelnica. Mogoče načelnica še za nekaj podarkov. Hvala. Dober dan, želim. Bistveno je, da odločitev ostaja nespremenjena, da je potrebno razumeti, da so postopki dolgotrajni, da časovnico narekuje varnostna situacija, da dogajanje redno spremljamo in smo v nenehnem kontaktu z našimi pripadniki v Erbilu. Naši pripadniki so postopali po vseh standardnih operativnih postopkih in protokolih, ki so predpisani za njihovo delovanje in izvajanje njihovih nalog na območju operacije. Skratka, mi situacijo spremljamo in naša aktivnosti glede na situacijo, kot se odvija na terenu, tudi naše aktivnosti temu prilagajamo. Varnost pripadnikov je na prvem mestu. Mi imamo tudi stik z svojci naših pripadnikov. To je zelo pomembno za nas, da ohranjamo stik tako z našimi pripadniki, kot tudi s svojci, ki nas pri teh naporih tudi podpirajo. Mi smo obiskali kontingent v decembru. V lanskem letu smo obiskali vse kontingente, pomeni 12 kontingentov, ki delujejo na mednarodnih operacijah in misijah v tujini. In Irak je bil zadnji v mesecu decembru, v predbožičnem času, ki smo ga obiskali. Varnostna situacija v tistem času je bila daleč od tega, kar je danes. In so naši pripadniki v tistem času še izvajali naloge, za katere so bili napoteni na misijo. Mi seveda glede na to, da je najpomembnejša varnost naših pripadnikov o podrobnostih, kaj se, kako je z premiki, ne moremo v tem trenutku kaj več povedati, razen to, da smo pripravljeni za to in ko bojo varnostne razmere dopuščale, se bomo glede na tistega, ki nam zagotavlja premik, prilagajali in se z njim premikali v državo, kot je že gospod minister povedal, ki bo določena. Hvala lepa. Hvala lepa obema. Mogoče še dve, tri vprašanja, če še kaj takšnega nismo povedali. Petka Martir Stavenjan. Vendar je vaša včerajšnja ocena, gospod Rjavec, bila nekako torej, da se še ne evakuira vojakov. Zdaj nekako sreča je seveda, da se ni nič zgodilo, ampak ali bi rekli, da je bila ta včerajšnja ocena nekako napačna oziroma bi si želeli, da bi evakuacija recimo stekla že včeraj? Ne, poglejte, mi tukaj delujemo v okviru globalne koalicije in seveda skupaj delimo vsa bremena. Včeraj pač situacija ni bila takšna, da bi to terjala in če bi Slovenija že včeraj umikala ali pa upravila začasni umik, pa če se naprimer danes ne bi nič zgodilo, ne bi to bilo v duhu globalne koalicije. Treba vedeti, tukaj velja načelo skupaj notri in skupaj ven. Včeraj sem tudi povedal, da imamo več scenarijev, da spremljamo razvoj dogodkov in kot rečeno, mi smo bili ves čas v stiku, zato tudi hitra reakcija ob samem dogodku. Po drugi strani sem pa včeraj tudi povedal, da imamo rezervni scenarij, kar se tiče začasnega umika, da imamo tudi pripravljen Falcon, vendar je treba vedeti, da je ocena, da če gremo z nemškim kontingentom, to se pravi na podlagi in s pomočjo njihove logistike, da bomo na vsak način hitreje in varneje pripeljali pripadnike slovenske vojske v tretjo državo. To govorim zato, ker pričakujem tudi to vprašanje v zvezi s Falconom, zakaj ga nismo uporabili glede na to, da obstaja tudi ta možnost in ta scenarij. Glede na to, kako se razvijajo dogodki in glede na omejitve v zračnem prostoru, je ocena, da je najboljša oblika, da se spoštuje tehnični dogovor z Nemčijo, kjer je dogovorjeno, da ko gre za to vrstne operacije, da se pač uporablja logistika, ki jo ponuja nemška vojska.
Seveda, lahko bi pa še naprej razmišljali, dokdaj, na kateri lokaciji. Poglejte, se ne gre samo tukaj za Irak in pa usposabljanje v Erbilu. Moram reči, da tudi misija v Maliju nosi določeno stopno ogroženosti. Tudi kar se tiče Afganistana, glede na razvoj dogodkov, se lahko tudi tam zadeve čez noč zaustrijo. Vendar, kot rečeno, tukaj vseeno velja načelo, skupaj gremo notri in tudi skupaj gremo ven. Gospod Emis, a vi isto gledate na to, ali bi bilo pametno morda vojake že potegniti včeraj ven? Jaz o tem nimam drugačnega stališča. Ne. Mi smo pripravili tudi vojaški nasvet za ministra in smo se odločitev, ki so bile na podlagi vojaškega nasveta sprejete, držali in jih izvajali. Hrvaška je sicer že včeraj domaknila svoje vojake, so bili torej oni mogoče bolje informirani? Ne, tukaj pa gre za nepoznavanje zadev. Žal, meni je res zelo žal, da tudi strokovnjaki iz tega področja določenih stvari ne ločijo. Poglejte, kar se tiče kontingenta, kjer so sodelovali Hrvatje, najprej treba ugotoviti, da so ta usposabljanja se izvajala v Bagdadu, kjer je bila ocena ogroženosti bistveno višja v tistem trenutku in tudi, da gre za NATO operacijo. Ne, danes berem naprimer tweet enega od člana odborov za obrambo, če je ta začasni umik usklajen z zvezo NATO. Nima kaj biti usklajen zvezo NATO, ker naša operacija je operacija, ki se izvaja v okviru globalne koalicije v boju proti Daješu. Tako da je treba ločiti razmere na severu Iraku, so bile povsem drugačne in so še vedno drugačne, če jih primerjamo z razmerami v Bagdadu. Tudi v tem trenutku so razmere in ocena ogroženosti v Bagdadu bistveno višja, kot velja za severni Irak. Tam, kot rečeno, tam je nevarnost terorističnega napada oziroma uporabe teh balističnih raket, ki imajo dometa 300 do 500 kilometrov. Treba je pa vedeti, da v severnem Iraku so Kurdi, ki so proameriško usmerjeni, tako da tam kakšno pričakovanje strani prebivalstva, da bi izvedlo kakšne akcije proti bazi v Erbilu, ni za pričakovati, bi bilo to nekako ne logično. Ne, to so te detalji, ki pa so zelo pomembni. Mislim pa, da je to zelo pomembno, da razlikujemo, kaj je Bagdad, kaj je severni Irak, kakšna je tam situacija. Morate pa vedeti, da vsaka misija nosi določena tveganja. Jaz moram reči, da ta noč mi je bila zelo težka. Tako noč sem preživel v prvem mandatu in sicer leta 2005 julija, ko je naš oklepnik v Afganistanu zapeljal čez mino. Vozilo je bilo takrat popolnoma uničeno, k sreči kakšnih večjih poškodb pripadnikov ni bilo. In moram reči, da gotovo so najtežji trenutki za ministra za obrambo v tistem trenutku, ko je izvedena neka vojaška operacija, pa ne veš, kaj je pravzaprav, kaj se dogaja, v kakšnem stanju so tvoji pripadniki. Taka situacija je bila najmanj 2 ure pa po in moram reči, da je kar težko. No. In, tudi moram reči, da sem zaskrbljen tudi glede ostalih misij. Zdaj smo pač skoncentriran na to misijo v Iraku, ampak kot sem že povedal, tudi situacija v Maliju ni enostavna, tudi v Afganistanu treba vedeti, da mesto Herat, tam, kjer imamo mi svoje pripadnike, lahko Iran doseže z istimi raketami, kot je dosegel bazo v Erbilu. Tudi tam je, mislim, razdalja nekje med 300 in 500 kilometrov od iranske meje. Sem pa zadovoljen, da naši pripadniki, ki
sodelujejo na teh misijah in to je bilo tudi danes videti na videokonferenci, pač dojemajo poklic vojaka kot poslanstvo. Poglejte, vsakdo, ki je v misiji, je v neki nevarnosti. Ta stopna ogroženosti je lahko višja in lahko nižja. Povedal sem že primer iz mojega prvega mandata, takrat se niti ni pričakovalo, da se to lahko zgodi. Glede na stanje v regiji, ocenujemo, da je stopna ogroženosti posod povečana. Treba je vedeti, da tudi, ko govorimo o Libanonu, tam imamo Hezbolah, predstavniki so že dajali določene izjave, tako da, kar se tiče stopne ogroženosti, varnosti, ta je v regiji zaostrena. Kot sem povedal, poglejte, to je treba vsako zadevo posamezno obravnavati in posamezno se potem odločati skupaj s partnerji, s katerimi sodelujemo. Veste, ker če se bi vsi naenkrat zmeraj umaknil, potem jaz mislim, da te misije sploh ne več bile učinkovite, ker bi bilo zadosti samo nekaj raket, pa bi se mednarodne sile umaknile, kdo bi pa skrbel za varnost, bi bilo pa drugo vprašanje. No, moram reči, da kar se tiče boja proti islamski državi, mislim, da je ta boj bil uspešen. Vemo, da so se ti borci razbežali, vendar ta situacija, ki je pa nastala v tem trenutku, pa vemo, da je posledica zaostritev odnosov med Iranom in pa Združenimi državami Amerike. Kaj bo prinesel razvoj dogodkov, je zelo težko napovedati, bi bilo bolj ugibanje. Zato, kot rečeno, mi z vojaškega stališča ves čas spremljamo situacijo v regiji in tudi širše. Ministrstvo za zunanje zadeve je pa tisto, ki ima tudi določene naloge in pristojnosti, ko gre za te zunanje politične vidike. Tako da minister za obrambo gotovo ni prava oseba, ki bi lahko napovedoval neko zunanje politično prihodnost v regiji. Lahko sem še, Gašper Ljubljana Džazira, da ste lahko sem še malo bolj natančni glede same evakuacije. Se pravi, se je to začelo, se ni začelo, je to delna evakuacija, ker v tretjo državo še niso šli? Ne, pogledajte, vse je pripravljeno, gre za začasen umik, naši čakajo, ko bo podano ustrezno dovoljenje, bo tudi to realiziran. Bi pa rad to povedal, takoj, ko bodo naši pripadniki v tretji državi, bo tudi ministrstvo za obrambo dalo ustrezno pisno izjavo. Tako da boste pravočasno obveščeni. Ampak še enkrat poudarjam, tukaj ni ključna hitrost, tukaj je ključna varnost. So pa zdaj še v bazi. Mogoče še zadnjič. Tako, ja. V bazi so. Tako, ja. Gospa Med, samo še to bi ste preomenjali, torej, da ste dali ministrstvo za obrambo vojaški na svet in tega, kakšen je bil in kdaj je pravzaprav do njega prišlo, pred napadom ali po napadu? Prejšnji teden smo upravili analizo situacije, glede na to, da smo bili seznanjeni, da so se, da so se povišali varnostni ukrepi, kar pomeni uporaba zaščitnega taktičnega jopiča čelade. In da glede izvajanja nalog, pripravili smo vojaški nasvet ob upoštevanju predpostavk, kaj omogočajo aktualni sporazumi med Slovenijo in Nemčijo, kakšne so naše lastne zmožnosti za te zadeve in v kombinaciji z drugimi, ki delujejo na območju operacije.
glede na različne možne scenarije, glede varnostne situacije. Vse scenarije smo predvideli, preigrali in potem na podlagi tega pripravili vojaški nasvet za ministra. Moram pa reči, moram pohvaliti ta vojaški nasvet, ker to, kar se je dogajalo to noč, pravzaprav smo ta scenarij potem tudi dejansko in realno preigrali. Hvala lepa. Kot rečeno, smo poobvestili pisno, ko bomo imeli informacijo, da so pripadniki varno v tretji. Hvala lepa. Hvala lepa, Svenje.